V tem letu smo postali eden izmed najhitreje rastočih gibalnih centrov v Sloveniji. Zaradi tega, ker smo enostavno imeli super rezultate z našimi člani in imamo super pozitivno energijo v našem centru. V juniju smo vsem ponudili možnost nakupa letnih kart in odziv je bil enostavno izjemen. Zaradi tega, ker je bil odziv enostavno izjemen, smo se odločili, da podaljšamo to akcijo do konca leta. Ko grem iz treninga, sem zelo zadovoljen, ker vedno nekaj drugega. Vedno so neke druge mišične grupe, ki jih delamo seveda pod vodstvom in nadzorovano. Mnogo ljudi nam tako zaupa, da so si brez pomislekov, brez problemov vzeli letne karte, ki smo jih ponujali v juniju. Zaradi tega, ker vedo, da dlje časa, ko z nami trenirajo, boljše se lahko spoznamo in enostavno imamo boljše rezultate. Jaz sem bil v fitnessu po 2 uri, po pol, 3 ure, sem bil sposoben v fitnessu biti. Pa efekta ni bilo takega, kot je tu v 50 minutah. Mi ti lahko pomagamo skozi preizkušene metode, ki so le v lanskem letu pomagale več kot 500 ljudem dobiti željene rezultate. Ljudem takim, kot si ti. Mi lahko pomagamo skozi treninge, ki so enostavno prilagojeni vsaki osebi, temu, kar ti enostavno rabiš. In mi ti lahko pomagamo skozi enostavno pozitivno energijo, ker ne rabiš biti motiviran zaradi tega, ker te energija naših članov in trenerja enostavno ponese do željenih rezultatov. Ponosna sem na sebe, hvaležna sebi, tebi pa celotni ekipi. Torej, vse, kar sem omenil, vse te tri naše značilnosti prinesejo zmagovalno formulo, ki ti garantira 100% rezultat, ker te podpiramo mi, podpira te naša družina, katera ustvari izjemno pozitivno okolje za vsakega, ki pride v naš center. Hočem jaz biti zdrav za svoje otroke, če hočem biti zdrav za svojo familijo, ne, jaz moram na tem delati. To, da imam za sebe, da vema točno, oba vema, zakaj sem jaz tu, pa da delamo to, kaj jaz rabim. Pri nas trenirajo vsi, od 10-letnikov, profesionalnih športnikov, do 80+. Vsi trenirajo tukaj, ker se enostavno zavedajo, da je zdaj čas, da investirajo v svoje zdravje, da se začnejo gibati, uredijo prehrano. Največja investicija je tak investicija v zdravje. Ne? To se verjetno premalo zavedamo. Ne? Zdaj je čas, da se začneš gibati. Tukaj imamo vse. Imamo treninge ena na ena, imamo treninge v manjših skupinah, torej 2 do 4 osebe, imamo treninge v večjih skupinah, imamo različne programe. Programi za rehabilitacijo, programi za slabo držo, programi za podjetnike, kateri se želijo rešiti stresa. Imamo prehransko svetovanje, da ti bo čim lažje slediti prehrani in izgubiti kilograme, ter imamo trening, zelo popularen trening za starejše ljudi, ki se enostavno spet želijo zaživeti brez bolečin in se počutiti mlade. Razlog, zakaj sem to, je to, da ostanem vitalna, zdrava. Po 50 letih absolutno vsaka ženska mora začeti delati tudi na moči. Zdaj je pravi čas, po poletju investiraš v svoje zdravje in poskrbiš, da se boš končno gibala brez bolečin, uživala v športu in enostavno prevzela kontrolo nad svojim zdravjem. Poglej si na spodnje 3 ponudbe, nas kontaktiraj, mi ti bomo razložili, kaj je najboljša pot za tebe in enostavno ti garantiramo, da boš imel željene rezultate. Pridi pa nas probaj, mi vemo, da ti lahko pomagamo.